Lepo zdrav, moje ime je Jelena Dimitrijević in sem certificirana nutricionistka, svetovalka za zdrav način življenja in prehranjevanja. In svojim strankam vedno svetujem, da pojejo več zelenja, zelene listnate zelenjave, saj tam dobimo ogromno vitaminov, mineralov, izboljšamo bazičnost svojega telesa, pomagamo, da se razstruplja, imamo več energije, vitalnosti, obnavljamo svoje sluznice, krepimo tudi želodec in celoten prebavni sistem. Ampak ponavadi dobim odgovor, jo, pa jaz ne morem pojesti toliko veliko tega zelenja, pa zelenega lista, tega pa tudi okus mi ni všeč in potem jaz iščem rešitve in jih najdem. In danes imam eno tako, predstavljam vam Sun Warrior Ormus, super zelenje. Tukaj imamo res ogromno koristnih rastlin v koncentrirani obliki. To so ječmenova trava, ovsena trava, pšenična trava, tudi lucerna, korenina ingverja, ampak tudi cel spektar probiotičnih kultur, ki bojo krepili vaše telo, vaš imunski sistem in vam pomagali, da vzdržujete zdravje svojega telesa. In če res ne morete pojesti veliko zelenja, potem v enem takem kozarcu dobite svojo dnevno porcijo. Na zdravje!